In kot obljubljeno, gremo še na morje. Ko gre za nepremičnine ob obali, je najbolj zaželena in ekskluzivna oznaka prva vrsta ob morju. Ampak mi smo šli še korak naprej in našli hiško, kjer si v prvi vrsti ne ob, ampak že kar na morju. Veste kaj, včasih je pa prav prijetno, če se ti tla pod nogami malce majajo. Smo v portoroški marini, na plovilu, ki nima ne jader, ne motorja, kajti v resnici je to počitniška hišica. In čas je, da spoznamo, kaj vse nudi na svojih 70 kvadratnih metrih. Dragi potniki, prosim, ukrcajte se. Jure, živjo, najprej nas zanima, zakaj je padla odločitev za takole hiško? Torej, ne na trdnih temeljih, ampak na zibajoči podlagi, na vodi. No, tukaj je predvsem prišlo do tega, ker smo iskali vikend, ki ni predaleč, ki je ob morju, ki nudi nekaj več in kamor bi se lahko ob vsaki priložnosti prišli spočiti in lepo imeti. No, na tej točki nastopijo naši družinski prijatelji, ki se lastijo enega od trimaranov že od samega začetka. In pred, ko smo stopili nanj, smo hitro prepoznali ta nekaj več, ki ga trimaran nudi. To se pravi, pozibavanje na morski gladini je enostavno nekaj, kar zidani objekti preprosto ne morejo dati. Gre torej za zasidrano plovilo s tipsko opremo, ki temelji na poenotenem videzu. Kupci imajo možnost izbire barvne palete, medtem ko sta tlorisna zasnova in pohištvo določena vnaprej. Vendar je družina Plut želela trimaran še nekoliko bolj prilagoditi svojim željam in potrebam. Ampak tukaj ste si res naredili vse po svoji meri. Kaj ste spremenili? Ja, v bistvu smo imeli že neke svoje zamisli, a ne? Potem smo na pomoč poklicali arhitektko Suzano Cvijanovič, ki je naše zamisli potem spravila v, ko bi rekla, v naravo. Ne? Na podlagi naših predlogov je arhitektka Suzana naredila načrte, ki smo jih potem upoštevali in po njih opremili notranjost trimarana. Notranji bivalnih površin v spodnji etaži je 32 kvadratov, zgoraj v drugi etaži je pa ta ista kvadratura opremljena s teraso in čudovitim pregledom na marino, na odprto morje in velik del slovenske obale. Kako ste pa spremenili notranjo razporeditev? Notranja razporeditev se je spreminjala predvsem zaradi tega, ker smo prilagodili trimaran iz bivanja 6 oseb, smo ga spremenili in prilagodili na bivanje 4 oseb. Predvsem je bil naš fokus na udobje, prostornost in kvaliteto bivanja. Arhitektka Suzana Cvijanovič je povedala, da jih je pri oblikovanju notranjosti vodila funkcionalnost. Med rešitvami je bila umestitev zložljive postelje, s katero so povečali dnevni prostor. Kako ste si v praksi organizirali življenje tukaj? Ja, v bistvu je precej majhen prostor, ampak vsebuje vse, kar potrebuješ za normalno življenje. Torej, ima kuhinjo, ki ima dovolj prostora, predale za posodo, pečico, pomivalni stroj za posodo, velik hladilnik, izmrzovalno skrinjo, jedilnico, malo kopalnico, spalnico z ugradno omaro. Ker nimamo otroške sobe, imamo izvlečno posteljo, ki jo zvečer potegnemo ven, da pač lahko prespita dva odrasla ali tudi otroci. Zjutraj pa, ko vstanemo, zato da imamo večji prostor, pa posteljo pospravimo, da imamo več prostora za gibanje. Arhitektka poudarja, da spalnica zaradi svoje lege, orientirana je proti morju, vzbuja pozornost. Ležati tik nad morsko gladino je res čudovito. In to še niso vse naštete spremembe. Za razliko od standardne opreme, ki jo nudijo ostali trimarani, boste pri nas dodatno našli še električno talno gretje, ki v mrzlih mesecih poskrbi, da tla niso ledeno mrzla. Dodali smo rekuperacijo zraka, ki poskrbi za dovod svežega zraka v vročih soparnih mesecih. Dodali smo tudi kombinirano pečico z mikrovalovi za vse ljubitelje kuhe in pa zunanji električni žar za ta prave žar mojstre.
Mimo grede, a ta trimaran ima vse priključke, inštalacije, WC, elektrika, kako je s tem? Tako je, ja. Te trimarani so priključeni na glavni pomol, na katerih so priključki za kanalizacijo, to se pravi, imamo svoje toalete, na vodo, na elektriko. Trimaran nudi vso obdobje, kot ga nudi manjše stanovanje. Zanimalo nas je, kaj jih je vodilo pri izbiri baru v notranjosti plavajoče hiške. Po besedah arhitektke so izbrali minimalistični slog in svetle barve. Vse skupaj so poudarili s skrbno izbranimi stenskimi oblogami, teksturami v blazinah in modro-zlatimi dekorativnimi elementi, ki so prostor zapolnili v ravno pravšnji meri. Celotna oprema je bila do podrobnosti premišljena vnaprej in izdelana po meri pri mizarju. Plavajoča hiška je torej stalno varno privezana v marini. Kakšni so zdaj torej temelji te hiške, temelji v narekovajih? Ja, no, temelji so v našem primeru plavajoči pontoni, ki so nameščeni v treh vrstah po celotnem dnu oziroma po celotno dužini. Hiško. Ja. Te skrbijo za enakomerno, mirno plovnost oziroma pozibavanje. Marija, zaupajte nam prosim, kako je živeti v takile hiški? Lušten. To je v bistvu želja vsazga, da bi imel, ne vem, cel življenje sanjaš, da bi imel čoven, vikend na morju in tako naprej, a ne? Ampak si ne moreš proščati, ne? In potem, ko si malo starejši, vse glih prišparaš malo, pa uspeš. In naše presenečenje je pač tale hiška, a ne? Ki zajema vse hkrati. Je čoven in je hiška, na morju je, na slovenski obali in vse nudi, kar rabiš za normalno življenje.